Dragi bratje in sestre v Jezusu Kristusu, spoštovani gledalci, cenjene gledalke pred televizijskimi ekrani. Tretja nedelja v pustnem času, ki smo jo opajali nekaj dni nazaj, ima latinsko ime oculi, kar pomeni moje oči. To ime izhaja iz psalma 25, kjer v 15. vrstici beremo: Moje oči so vedno uprte v Gospoda, zakaj On potegne moje noge iz mreže. Psalmist v omenjenem psalmu izpove, kam usmerja svoje oči, torej svojo življenjsko usmerjenost in zakaj to dela. Gonilna sila starozaveznega poeta je Bog in njegova ljubezen do njega. To potrdi tudi svojo pesnitvijo, ki obravnava človeka, njegov odnos do Boga in blagoslove ter zaščito, katerih je deležen pobožen človek. Svoje poti, Gospod, mi daj spoznati, svojih stezame uči. Vodi me v resnici in me uči, saj si ti Bog moje rešitve. Vate upam, ves dan. Psalmist si želi s temi besedami globje in podrobneje spoznati svojega stvarnika. Rad bi se držal njegovih zapovedi, dnevno korakal po njegovih poteh. Zaveda pa se tudi svoje grešnosti, svojih slabosti in napak. Zato prosi Boga: Grehov moje mladosti in mojih hudodelstev se ne spominjaj. Ti se me spominjaj po svoji zvestobi, zaradi svoje dobrote, o Gospod. Navkljub vsej pomanjkljivosti, ki jo doživlja kot človek v svojem odnosu do Boga, pa vztraja pri svoji odločitvi. Svoje življenje želi preživeti z Bogom. K njemu je uperjen njegov pogled, njegovo srce hrepeni, njegovo srce žeja po skupnosti z Bogom. Moje oči so vedno uprte v Gospoda, zakaj On potegne moje noge iz mreže. Opremo tudi mi naše oči v in naša življenja na Gospoda. Izkoristimo postni čas za obnovo naše skupnosti, naše zaveze, našega odnosa z Bogom. Postni čas naj bo posvečen intenzivnejšemu študiju Božje besede, molitvi ali branju dobre krščanske literature. Saj bomo le tako tudi mi, kot psalmist 25. psalma, lahko izpovedali: Vse Gospodove steze so dobrota in zvestoba za tiste, ki ohranjajo njegovo zavezo in njegova pričevanja. Tema, o kateri bomo danes razmišljali, je pomoč za posvetitev življenja. S postom lahko postanemo na podlagi delovanja Svetega Duha uporabnejši za Boga. Soočamo se z grehi v razmišljanju, govorjenju, čutenju in obnašanju. Spremljajo nas lahko prepiri v družini, v družbi, v naši cerkveni skupnosti, izbruhi različnih temperamentov, ponos, pohlep, nevoščljivost, govorice in še bi lahko naštevali, ki jih navkljub molitvi in dobrim načelom ne moremo vedno odpraviti iz naše sredine. Apostol Pavel pa nas spodbuja k prenovi, ko piše: Prenovite se v duhu svojega uma in oblecite novega človeka, ki je po Bogu stvarjen v pravičnosti in svetosti resnice. Post, o katerem govorimo, se ne nanaša toliko na zmanjšanje vnosa hrane v moje telo, temveč pri tem mislimo na obdobje, ko se zavestno odrečem vsemu, kar me odvrača od skupnosti s Kristusom, in se posvetim poglobljenemu razmišljanju in iskanju skupnosti za Njim. Post tako lahko postane izraz resnične drže, ki strmi k prenovi duhovnega življenja. Za odpravo nepravilnosti v mojem življenju si resnično prizadevam. In z Božjo pomočjo bi se rad spremenil, da bi postal drugačen ter prost teh premen.
Vse to ne obljubljam samo s svojimi besedami in izrečenimi nameni, temveč to mojo odločnost podčrtam s mojim dejanjem posta, v katerega vključujem tako mojo dušo kot moje telo. Posvetitev življenja pomeni potem takem presaditev mojih misli, čustev, besed in dejanj v zemlje Evangelija, ki ga osvežuje vrelec Svetega Duha. Zato se očistimo vseh madežev mesa in duha in v strahu Božjem dopolnjujemo svetost, je zapisal apostol Pavel. V takšnem življenju, ki izvira iz Evangelija in prenove Svetega Duha, pa piše tudi apostol Pavel v pismu Efežanu, ko vernike nagovarja, da postanejo posnemovalci. Takole piše. Posnemajte torej Boga, saj ste njegovi ljubljeni otroci in živite v ljubezni, kakor je tudi Kristus vzljubil nas in je daroval sam sebe za nas kot blago dišečo daritev in žrtev Bogu. Nečistovanje in vsakršna nečistost ali lakomnost pa naj se med vami niti ne imenuje, kakor se spodobi svetim. Isto velja za kvantanje in nespametno ali prostaško govorjenje. Vse to je nespodobno. Rajše se posvečujte zahvaljevanju. Dobro vidite tole. Noben nečistovalec ali nečist človek ali lakomnež, kar je toliko kot malikovalec, nima dediščine v Kristusovem in Božjem kraljestvu. Apostol Pavel s temi besedami nagovarja vernike v maloazijskem mestu Efezu, da posnemajo Boga. Posnemati Boga pomeni živeti in delovati iz in v ljubezni. Tako kot je Bog nas ljubil, tako naj ljubimo tudi mi, saj smo ljubljeni otroci nebeškega očeta. Ta ljubezen torej ni samo nek čustveni vzgib simpatije in prijetnih občutkov do neke osebe, temveč mnogo več. Tako kot je Kristus zljubil nas in se daroval za našo odrešitev, čeprav smo bili grešniki in nevredni tega plemenitega dejanja, tako naj ljubimo in delamo tudi mi. Ljubimo naj torej našega bližnjega, pa ne samo tistega, ki nam je simpatičen, temveč in predvsem tudi tistega, ki je nesimpatičen, grešen, nepravičen, oduren in še bi lahko naštevali. Primož Trubar je zapisal, vernik po Božji volji iz srca ljubi svojega bližnjega in mu dela dobro, kolikor le more. Nikomor ne stori zlega, se glede vsega drži le Božjega in apostolskega nauka ter pošteno in brez škode za vse ljudi dobiva svoj kruh. Pomaga pravim pridigarjem in pripravnikom, da bodo tudi oni lahko pravilno znanjevali. Stoji ob strani revnim sirotam in vdovam in jim modro svetuje. Obiskuje bolnike, z Božjo besedo tolaži žalostne. Gostoljuben je do tujcev. Rad pomaga revnim sosedom in jim posoja, rad deli svoj kruh za vsakomur, ki ga potrebuje. Tako je Trubar v predigi o veri opisal vpliv Božje ljubezni na življenje in delovanje kristjana. K takšnemu prinašanju dobrih sadov nas kliče in spodbuja ta Božja beseda in Kristusova ljubezen. Posnemati Boga pa na drugi strani pomeni opustiti vse tisto, kar je nečistega, grešnega, neprimernega. Ker smo ljubljeni Božji otroci, se to mora odražati tudi v našem govoru in v naših dejanjih. Mnogokrat se v našem vsakdanjem življenju pojavijo besede ali dejanja, ki so neprimerna in krivična. Kolikokrat nam iz jezika uidejo besede, prostaški vici ali šale? Kolikokrat naredimo stvari in dejanja, ki so grešnega značaja?
Božja beseda nas kliče, da se tudi v našem vsakdanjem življenju, delovanju in govorjenju vidi, opazi in sliši, da zares pripadamo Bogu. Naše misli, naš besedni zaklad naj se obnavlja in osvežuje iz Svetega pisma. Rajši se posvečajte zahvaljevanju, je zapisal apostol Pavel. Prej omenjeni prestopki, preklinjanja, kvantanja in prostaškega govorjenja niso nedolžne stvari. Dobro namreč vedite tole. Noben nečistovalec ali nečist človek ali lakomnež, kar je toliko kot malikovalec, nima dediščine v Kristusovem in Božjem kraljestvu. So jasne besede apostola Pavla. Nobenega dvoma torej ni. Kdor tako živi, govori, ne bo deležen večnega življenja oziroma ne bo sprejet v skupnost z nebeškim očetom. Nihče naj vas ne zavaja s praznimi besedami, kajti vse to kliče Božjo jezo nad sinove neposlušnosti. Zato ne imejte s takim nič skupnega. Nekoč ste bili namreč tema, zdaj pa ste luč v Gospodu. Beremo v 5. poglavju iz pisma Efežanu. Neposlušnost Božjemu klicu ni neka nedolžna stvar, ampak prikliče na plano, na površje Božjo pravičnost in tudi Božjo jezo. Posledica Božje jeze je, da smo ločeni, odrezani od Boga. Od zdaj naprej nismo več pod njegovo zaščito, pod njegovo avtoriteto. Postali smo kot gozdna divjad, ki jo preganjajo temne sile lovcev na človeške duše, katerih edini namen in cilj je naše uničenje in propad. Takega načina življenja naj se torej izogibamo, naj čim prej zapustimo. Čeprav smo nekoč tudi sami tako živeli in mogoče še danes tu in tam tako živimo, pa nam je namenjeno nekaj popolnoma drugega. Naše poslanstvo, naš cilj, naš življenjski moto je, da posnemamo Boga. Ko se na podlagi Evangelija in delovanja Svetega Duha v našem življenju odločimo za posnemanje Boga, za osebno in tesno skupnost s Bogom, potem se naša tema, torej naše dozdaj grešno življenje, spremeni v svetlobo. Svetloba pomeni, da odslej naprej ne živimo več zase, za naše življenjske cilje, temveč v slavo in čast Boga. Povrh vsega tega verni človek daruje Bogu svoje življenje in svoje telo. V ta namen kolje in mori zle želje, napuh, jezo, zavist, nečistost, skopost, pijanost in podobne grehe, ki prebivajo v izprijenem mesu našega telesa, da ne bi preveč zrasle in prihajale na dan. Svoje življenje ima vselej na vajetih, ne prepušča ga lastni volji, ampak ga priganja, da se ravna po Božji besedi. Če pa se mu iz šibkosti zgodi, da kljub svoji volji in mišljenju pade v kak velik greh, mu je tega iz srca žal, sram ga je pred Bogom in ljudmi, kesa se odvrne od greha, pred Bogom izpoveduje svojo hudobno popačeno naravo, ga prosi za milost in odpuščanje grehu. Poleg tega vselej in dokler je živ spoznava, da v tem življenju ne more biti popolnoma brez grehov, zato vsak dan prosi Boga, kakor je v oče našo, odpusti nam naše dolgi. S temi besedami je Trubar opisal življenje kristjana. Življenje, ki zapusti temo in na podlagi Božje milosti in ljubezni postane luč. Luč ima to lastnost, da razsvetli temo. Tisto, kar prej zaradi pomanjkanja svetlobe nismo opazili, z vdorom svetlobe postane za nas vidno, jasno in razločno. Božja beseda nam obelodani greh, opiše nam njegove posledice,
razloži nam Božjo voljo, s tem pa razsvetli naše življenje in pot, po kateri hodimo. Od zdaj naprej vemo, da nas Bog ljubi, kako si želi skupnosti z nami, kako zelo si želi naše spremembe in odrešitve. Zaradi tega se Evangelij imenuje luč sveta. Ko smo sprejeli Kristusa, smo postali tudi mi luč v Gospodu. Drugim naj svojim življenjem in verovanjem, z razlago Božje besede in ljubezni, razsvetimo pot, ki vodi v odrešenje. Ker smo Kristusovi odposlanci, njegovi zastopniki, ker smo posnemovalci Boga, se mora to odražati tudi v našem vsakdanjem življenju, v našem odnosu do Boga in sočloveka, v našem govoru, razmišljanju in delovanju. Ali kot je zapisal apostol Pavel v pismu Rimljanom, ker je torej Bog tako usmiljen vas, roti in bratje, darujte svoje telesa v živo, sveto in Bogu všečno žrtev. To je vaše smiselno bogoslužje in nikar se ne prilagajte temu svetu, ampak se tako preobražajte s prenovo svojega uma, da boste lahko razpoznali, kaj hoče Bog, kaj je dobro, njemu všečno in popolno. Postno obdobje, v katerem se trenutno nahajamo, naj nas privede do življenjske usmeritve, ki jo je zapisal psalmist 25. psalma. Moje oči so vedno uprte v Gospoda, zakaj On potegne moje noge iz mreže.